Gospod, kakšen je vaš odnos do tega simbola? Moj oče je bil partizan. Mama je s tremi mehnimi otroci bežala v Hosto, ker je bila izdana od domobrancev, od slovenskih ljudi. In pod okrilje Rdeče zvezde. Tudi sem služil vojsko v JNA, v Bileči. Ves čas bil v teritorialni obrambi, kjer smo se usposabljali pod Rdečo zvezdo. Tudi moja mladost je bila pač vezana na Rdečo zvezdo. Ni bila nič slaba, sem ponosen na svojo mladost in si jo ne pustim zdaj vzeti, da bo nekdo spreminjal zgodovino te zvezde in jo izkoriščal v svoje dnevno politične namene. Zato mi ta zvezda toliko pomeni. Hvala. A lahko vas sam še za vaše ime, prosim? August Cvetežar.